predstavim vam vozilo Škoda Superb Kombi, leto izdelave 2017, z 155 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, roka vzmet in vlažilnik v odličnem stanju. Prav tako na desni strani, roka vzmet in vlažilnik v odličnem stanju. Zadnji izpušni lonec je v zelo dobrem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščite podvozja na desni, na sredini ter na levi strani so nepoškodovane. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju. Polnjava pod motorjem je nepoškodovana. In še spredaj desno, roka, končniki, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju. Odbijač spredaj je brez prask v odličnem stanju. Platišče spredaj levo je v odličnem stanju brez prask. Pneumatika je leto izdelava leto 2020 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano. Pneumatike so leto izdelave 2019 s 6 mm profila. Odbijač vzadaj je nepoškodovan. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Platišče zadaj desno je nepoškodovano. Pneumatike so leto izdelave leto 2020 s 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. In še platišče spredaj desno je prav tako nepoškodovano. Pneumatika leto izdelave 2020 s 6 mm profila.